Hej, folk, to je, kot sem obljubljal, resnica o mojem Porscheju 911 Turbo. Kot ste namreč mogoče opazili, sem v par videih objavil sebe, ko vozim nekaj, kar si večina YouTuberjev nekako ne bi smela biti sposobna privoščiti, in to je nekatere od vas malo zmedlo. Služim res toliko z YouTubom, da sem si ga kupil? Sem ga samo najel za posnete videe? Sem si ga kupil s kriptovalutami? A ja, pa ko smo lih pri kriptovalutah, na kriptomat.io so podaljšali njihovo akcijo, da lahko zmagaš 100 evrov v bitcoinu, če si nastaviš ponujoč nakup. Tako da, če bi si tudi vi radi v prihodnosti kupili kakšnega Porscheja, to je mogoče ena od boljših opcij, kako priti do njega. Ok, zdaj pa resnica. In preden jo povem, lahko mogoče še napišite v komentarje, če ste mi verjeli, da sem si kupil Porscheja ali pa ne, lih da vidim, koliko ljudi me je prav prebralo. Kar pejte komentirati, bom počakal. No, resnica je, da ta Porsche 911 Turbo ni bil zares moj. Mislim, gremo biti realistični, ljudje, sem kulturni delavec, kako da si kupim tak avto? Če grem na banko po kredit za njega, se mi bojo smejali bolj kot kjerakoli publika do zdaj. Ne, v resnici mi ga je samo posodil en družinski prijatelj za eno leto, zato ker sem se mu po moji ločitvi malo zasmilil in pač ker sem mu kul. Čeprav je malo tako, ne? Kaj gre on posoditi tipu, ki ga je lih na sveže pustila punca in ki zgleda tako malo na robu samomora? Športni avto. Uno stvar, ki vedno bereš v časopisu, kako se je z njo nekdo ubil. Ne vem, jaz vsaj upam, da sem mu kul. In če je kdo jezen, ker sem vas tako dolgo zavajal, v resnici vas pravzaprav niti nisem. Edinič, ko sem rekel, da sem kupil avto, je bilo za 1. april in takrat itak ne šteje. Pol naprej pa sem ga samo še vozil v videih, nikoli nisem rekel, da je moj. V bistvu je bilo vse skupaj kar premišljen štos, če se lahko malo pohvalim. Moj načrt je bil, da za 1. april objavim, da sem si kupil Porscheja, da boste vsi rekli, da se zajebavam, in pol začnem počasi kapljati ven slike in videe z njim, da boste iz ja, ja, 1. april, valda, preklopli v ne, čaki, kaj? In načrt je deloval v nulo. Drugače pa lepo videti, da YouTuberju toliko uspe, da lahko vozi Porscheja. Mene res zanima, kako ti je ta World of Warship plaču. Kak si ti bogat, Marko, da imaš tako dober avto? Še zdaj ne vem, od kje Marko to Porsche. A tip ga je dejansko kupil? Še tako daleč je celo šlo, da je en moj kolega iz obale videl ta video in si pri sebi mislil, aha, on ga je dal ven za 1. april, tako da verjetno hoče, da folk misli, da ga ni kupil, ampak v resnici ga je in jih bo zdaj trolal. Kar je bilo po eni strani res dobro razmišljanje v bistvu, ampak malo zgrešeno. No, in ta tip se je pol odločil kupiti svojega Porscheja, da se lahko kdaj gremo skupaj voziti. Ja, naročil si je glanc novega GTS-ja, samo ker je videl Porscheja v mojem videu in se mu je zdelo cool. In najhujše je, da je bila takrat čakalna doba za Porscheje lih nekje eno leto in ga je dobil točno isti teden, ko sem jaz mojega že vrnil. Tip mi ni prej nič omenil, da me bo presenetil in pol, ko je prišel do mene, ej, sem si kupil svojega Porscheja, se gremo kdaj mogoče malo skupaj voziti. Sem ga mogel razočarati in mu povedati, sorry stari, uno, ni bil zares moj avto. Jaz sem pripravljen staviti, da je bil to zaenkrat najdražji štos v zgodovini Slovenije. Sej, mislim, glejte, še vedno ima novega GTS-ja, tako da lih jokov se ne bo, ampak ja, nekaj razočaranja je bilo videti. Tako da sem se odločil, da vam končno povem, kaj na stvari s tem avtom, preden še kdo naredi kaj norega, in to je namen tega videa. Poleg tega, da vam povem resnico, pa sem se seveda odločil, da bom še odgovoril na par vprašanj, ki ste mi jih postavili na Instagramu, tako da gremo kar čez. Kaj ga je Porsche bolj navdušil? Tvoje 12-letne fene ali kolege v krizi srednjih let? Kaj pa vem, ker moji kolegi so bili ali totalno navdušeni ali pa čisto nezainteresirani. Tako da, ja, sklepam na 12-letnike. Ne samo, da so mi masovno pisali, kaj je kaj s Porschejem, ampak en fant na črnem kalu me je celo stalno hodil slikati in snemati, ko sem se vozil mimo. Enkrat, ko sem se vozil čez kolegom, sem mu rekel, glej, zdaj bo en mali skočil ven iza grma in na sliko, ko gremo mimo. In tip je valjda mislil, da se zezam, dokler ni mali dejansko skočil ven s telefonom.
materialne meje. Človek ni več vedel, kaj si misliti. Si pred nakupom vedel, da je 996 considered worst Porsche ever made? Ni bil nakup, ampak ne, tega nisem vedel. In tudi zdaj ne štekam čisto zakaj. Okej, vem, da je folk zmotla oblika luči, ker je to edina 911, kjer nimajo okroglih. In vem, da so ne-turbo variante imele ene težave z ležaji, ampak še vedno ne štekam, kaj folk toliko zmotlo pri tem avtu. Še vedno je lep, še vedno je hiter, tudi za moderne standarde in ful je žurka za vozit. Pa opazno je bolj varen od kakšnih starejših modelov. Dejansko me je še najbolj zmotilo to, da se nisem mogel s telefonom povezati na radio, ker je pač toliko starejši, da še nima Bluetootha in nisem mogel vrteti moje muzike medtem, ko sem vozil po vinkih. Čeprav, če sem čisto iskren, kjera muzika je pa sploh boljša od tiste, ki jo dela ta motor? Rekord, kako hitro si gume uničil? Ej, niti enih nisem znucal. One, ki sem dobil gor, sem tudi vrnil nazaj, ker jih nisem neki grozno obrabil. Zdaj, če bi šel na kakšen poligon dirkat, pol bi verjetno šle v enem dnevu, ampak s tako bolj sproščeno športsko vožnjo, kot jo jaz premorem, zgleda kar zdržijo nekaj časa. Kuk ma povprečno porabo? 13. Koliko te je strah od 1 do 10, ko asistentka vozi tvoj Porsche? 7. Samo enkrat sem mi ga pustil malo voziti in ves čas sem bil živčen vmes, ker to je res avto, ki se ga moreš malo navaditi. Bremza je ful trda, sklopka prime skoraj naenkrat in ga sploh ne rabiš stisniti, ampak samo pomisliš in že prime. Sem se pa bistveno manj bal, ko sem ga dal voziti asistentki, kot ko sem ga dal voziti moji materi. In mati, ko se vozi Porsche? To je bilo prvič, zadnjič in nikoli več. Ta ženska je fuk. A je vreden imena znamke? A je tako kot ostali športniki tega razreda? Ne, ne, je vreden. Mislim, ni da imam spet ful izkušen z ostalimi športnimi avti, ampak po drugi strani, kaj pa sploh še je v tem cenovnem razredu? Od teh super športnikov so Porscheji še nekako daleč najbolj poceni. In tudi performanse imajo dejansko boljše od ostalih. Pač, če si res ful navdušenec nad vožnjo in če denar ni ovira, pol je po moje Porsche avto zate. Zakaj si lagal? Čemu si nas zavajal? Malo, ker je bil 1. april in malo za lastno veselje. A si ne bi rajš traktor kupil, glede na to, kake ceste imamo v slo? Ja, dejansko. To je bil še en problem s tem avtom. Če si hotel uživati v vožnji, je mogla cesta biti res gladka. Na vsem ostalem je rukalo ko zmešano. Je primeren za koroške ceste. Na Koroškem imate ceste? Zakaj je bel? Ker je tak prišel. Če bi si prav novega kupoval, bi po moje vzel sivega, ali pa rumenega, da lahko potem zalepim mojo nalepko gor, če bi hotel malo fleksat pred ostalimi youtuberi. In bi hotel. Tako pa je bil bel in glejte, podarjenim 500 konjem se ne gleda v zobe. A ja, pa folk mi je na polno moril, da ta avto nima 500 konjev, ampak 400. In ja, tovarniški 996 turbo ima 420 konjev. Ampak, to ni bila osnovna varianta, ampak imel X50 paket, kar ga takoj dvigne na 450 konjev. In poleg tega je dobil še malo zunanje pomoči, da je ta cifra skočila preko 500 baje. Pač, to so mi vse rekli drugi, jaz ga nisem nikoli peljal na valje za ga testirat, ampak glejte, glede na občutek, ko si stisnil na gas, jaz sem jim verjel. Zakaj si ga sploh kupil ali najel? Nič od tega, ampak zato, ker je bila prilika. Takrat sem pač bil v čudnem trenutku v življenju in sem rabil malo popestritve, no, ta avto jo je zrihtal. Kolik si šel najhitreje? Ja, 130 seveda, sej toliko je omitev. Če tega ne bi bilo, bi se pa mogoče upal stisniti na, ne vem, 270? A si imel z njim near crash dogodek? Ne. Ne vem, če zato, ker sem jaz tako varen voznik, ali ker ta avto tako neverjetno drži cesto, ampak nikoli me ni obrnilo, nikoli nisem bil v strahu, če bom zvozil vinek ali ne, in nikoli se mi ni niti upalo ABS. Edino nesrečo, ki sem imel s tem avtom, je da mi ga nekdo enkrat zgleda podrsel na parkirišču. Če te najdem, ven ti sunca. Kdaj si dojel, da se ne splača? Bolj proti koncu moje Porsche izkušnje. Po nekaj časa, ko sem ga vozil, sem opazil, da mi ni več tak užitek, kot mi je bil na začetku.
Sej še vedno je bilo zakon, ampak tisti začetni šok, ko te zalepi nazaj na sedež, ko daš po gasu, je nekako razvodenel. Tako da sem ga začel potem podoživljati s tem, da sem drugi ljudi peljal okoli v njemu. Marko, zdaj pa dost. En kolega je bil tako prestrašen, ko sem ga peljal okoli, da je mižal v ovinke, ker ga je bilo strah gledat. En drug je zacvilu kot majhna deklica, ko sem šel enkrat prehitevat. Tako da, ja, lastnik mi je celo ponudil, da ga lahko imam še za eno leto, če bi rad. Ampak sem potem po kar dolgem premisleku se vseeno odločil, da veš kaj, bom rajši ta denar investiral v kaj drugega in sem se tako poslovil od Porscheja. Ali je res, da večina Porschejev pride z dodatno opremo, pogosto poznano kot pussy magnet? In če ja, ali deluje? Pač, ja. Je res, da dobiš več moške kot ženske pozornosti s takim avtom, ampak punce te definitivno opazijo in ne ostanejo čisto hladne na njega. Problem je edino, kot me je lastnik opozoril naprej, da z dragim avtom dobiš tudi drage ženske, tako da, če si avta ne moreš privoščiti, je za iskat partner to mogoče ne najboljši način dolgoročno. Za bolj kratkoročne variante pa, oja. A je bil Porsche v resnici samo vaba za asistentko? Ha, niti ne. Pa ne zato, ker ne bi probal. Na prvem razgovoru za službo, ki smo ga imeli, sem se pripeljal z mojim običajnim avtom in na koncu, ko sem šel notri, sem rekel, naslednjič te poberem s Porschejem. Ker to je bilo lih par dni, preden sem ga prevzel, tako da je zvenelo kot štos. In ona se je pač malo nasmejala in šla stran, tako da sem pri sebi pomislil, fak, naslednjič, ko jo poberem, da se pogovarjamo o poslu, bo totalno šokirana, ko bo videla, da sem res prišel s Porschejem. Ampak se izkaže, da sploh ni dejansko razumela, kaj sem rekel in se je samo malo tako nasmejala iz uljudnosti. Tako da potem, ko sem jo dejansko pobral s Porschejem, je šel moj joke čisto mimo nje. In jo poberem in čakam, da bo kaj rekla. In ona me gleda nazaj in si misli, kaj the fuck je narobe s tem tipom, da samo buli vame? Da ni to kakšna piramidna schema? Tako da, ja, na koncu je Porsche bil skoraj bolj ovira pri tem, da bi jo zaposlil kot pa vaba. Koliko je stal? No, nekje 160 jurjev. Mene? No, nekje 5 jurjev. Ja, niso poceni heci, niti če ti jih šenkajo. Ali vidiš tudi ti, da je Porsche avto s tradicijo, ki ne bomo pozabili tudi k boj na svetu roboti? Malo nenavadno vprašanje, ampak ja. A so udobni sedeži? Zato gnarja bi mogli biti. Ja, res so, sploh če si nekje toliko visok kot jaz. V rame mi je mogoče bil sedež malo preozek, ampak drugače pa je res gledal, kot da bi ga zgradili okoli mene. Porscheji so očitno targetirani na moške pod 1,80 m, pač. Ne vem, zakaj si lih mi privoščimo radi tako drage koničke. Je res, da imajo lastniki hudih avtov male lulčke? Aja, zato. No, glede na to, da nisem bil lastnik, ampak samo voznik, ja, verjetno ja. Kdo bolj vleče, Porsche ali asistentka? Kako bo ena mala, drobna ženska imela večjo vlečno silo kot cel avto? Sej ni bavdek. To je bilo najbolj pogosto vprašanje, ki sem ga dobil od vseh in ga res ne štekam. Valjda Porsche. Mislim, če že kej, je asistentka boljša v porivanju. Ti je ful pomenu? Pismo, ja. Dobil sem ga v kar težkem delu življenja in me je spravil boljšo voljo prav vsakič, ko sem ga vozil. Pa še zdaj, ko ga nimam več in se kdaj vozim z avtom po kakšni lepi ovinkasti cesti, me prav pogreje pri srcu, ko pomislim, kaj bi tle delal s Porschejem. Tako da vedno bolj tuhtam, kaj če bi si na pomlad privoščil še en športni avto, da ga malo vozim po naših cestah? Če bi se pojavila ribi ribica, ki izpolnjuje želje, bi si zaželel kak drug avto? Mogoče kaj malo bolj dostopnega in malo bolj umirjenega za voziti kot ta žival. Mogoče eno Miato? Malo mi je edino škoda denarja za športni avto. Mojega. Ampak vaš denar, to pa zveni že dosti bolj sprejemljivo. Kaj pravite, bi ta božič malo osrečili tega preprostega in skromnega youtuberja? Pa da vi ne ostanete praznih rok, lahko vsak, ki mi donira 10 evrov ali več, dobi zahvalni video. Vsak, ki donira 20 evrov, dobi še zahvalno razglednico. Vsak, ki donira 50 evrov, dobi še zahvalno majico. Z vsakim, ki donira 100 evrov, se gremo še enkrat vozit. Če doniraš 200 evrov, lahko voziš ti. In če doniraš 500 evrov, ti ga posodim za en teden. In če doniraš Jurija, ti ne vem, posodim še asistentko.
Dajmo, ljudje, za ta božič odprite svoje srca in odprite svoje denarnice. Marko rabi avto! In to je to, lajkajte ta video, če vam je bil všeč in naročite se na moj kanal, da jih vidite še več. Ajde, folk, čau!